prijatelji. Jezdimo, sijemo in učimo skupaj, karkoli se zgodi. Ja, vsi smo skupaj v avanturah. Jezdimo nekam, kjer blestimo vsi. Gremo na grivje! V današnji epizodi na grivje pride legendarni tekmovalni konj Regent. Toda Chili je tako razočaran nad videzom starega mačka, da skoraj presliši njegove modre nasvete. Ti pa res ne veš vsega. Konj po imenu Regent. Pardon, Tini. Ja, pa kaj se dogaja, Biosk? Čistijo in pospravljajo. Danes dobimo zelo znanega gosta. Znanega praviš? To moram videti. Prepričana sem, da bo tudi on želel videti mene. Raje ne hodi ven, precej je nevarno. Prosim, mačka sem, nevarnost me zabava. Ste videla? Lahko bi bila palačinka. Sem rekla? Tini te je posvarila. Kadar ti kdo da dobronameren nasvet, ga le poslušaj. Ko počistimo stajo, ki je zraven Kalipsine, bo končno vse pripravljeno. Biti mora čista in udobna, da si Regentu pomore po operaciji. Je rekla Regent. Tisti Regent. Prvak Regent. Regent bo prišel k nam na grivje. Kdo je Regent? Najsijajnejši konj, kar jih je kdaj živelo. 4-kratni prvak dolgega krosa. Pa še državni in mednarodni prvak v preskakovanju ovir. Kar dobro, ne? Kar dobro. Regent je živa legenda. Lahko je tekel ves dan, ne da bi se utrudil. In ko je preskočil oviro, je bil kot orel, ki jadra po nebu. V baražu ni bilo elegantnejšega konja od njega. Regent ni nikoli podaril prečke, v vsej karieri niti ene. Zmagal je na vseh tekmovanjih, ki se jih je udeležil. Noben konj se ni mogel primerjati z njim. Prava čast je, da bo konj, kakršen je Regent, nekaj dni preživel v našem hlevu. Gotovo se lahko veliko naučimo od njega. Oh, poglejte naš hlev. Urediti se moramo za prvaka. Končno smo končali. Chili! Pravkar smo počistili, ti pa že razmetavaš. Po mojem nam hoče nekaj povedati. Mislim, da hočejo biti tudi oni urejeni. Ja, sej, kot da jim bereš misli. Mogoče ima pa prav. Ne bi škodilo, če bi jih malo polepšali. No, ni bilo lahko. Bilo pa je vredno. Ne konji, ne hlev še niso bili tako lepi. O, Chili, kaj je pa zdaj? Mislim, da hoče reči, da se moramo tudi mi urediti. Pripravil sem govor za dobrodošlico, zato bodite tiho in me pustite govoriti.
Ojoj. Marička. Bogi starček. Upam, da mu bo tu všeč. Počivati mora, da si zopet opomore. Nekoč so operirali mojo babico in več mesecev ni prišla k sebi. Poskrbeli bomo zate, regent. Takoj se vrnemo, regent. Wow. Tekmovanja so morala biti že davno. Saj, to ne more biti regent. Prvak regent? Regent? Ja, to sem jaz. Živijo, regent. Moje ime je Senta. Me veseli, draga. Živjo, jaz sem Čili in v imenu Konzgrivega naj povem, da je velika Res čast... lepo od tebe. Ampak če dovoliš, za mano je dolga pot in rad bi počival. Pogovorimo se kasneje. Prav, potem. Izvoli, fant. Pridi, regent. Zdaj se moraš še napiti. Očitno se je kar precej spremenil. Perla ima prav, dolgo je že, kar je regent zmagoval na tekmah. Ja, dolgo. Že več kot 15 let ne tekmujem. Upokojen sem. Zdaj se le pasem. Ampak dobro se še spomnim tistih časov. Povej, kako si prvič zmagal na dolgem krosu. Gotovo si bil najhitrejši konj. Bil sem hiter, ampak v dirki, še posebej na krosu, ne šteje samo hitrost. Pomembno je razporediti moči. Če začneš prehitro, ti jih na koncu lahko zmanjka. Tega se težko naučiš, ko si mlad in poln moči. Ampak pomembno je. Primešali so sirek, res slastno. Najboljši sirek sem jedel v Kentuckyju. Tam sem treniral za tekmo. Povej, kaj je v tekmi. Tekmi pravijo kentakijski modri kros. Ne vem zakaj, trava ni modra. Haha, zelena je, kot vsaka druga. Ampak dobra, skoraj najboljša, kar sem jih jedel. Tudi na Floridi je dobra, ampak peskasta. Tla so peskasta, ne trava. Pa tak junak. Samo trava ga zanima. V Kaliforniji je lepo, ampak tam jo morajo zalivati. Sem vam že povedal o hlevu, kjer je bil oves tako dober. A to sem vam najbrž že povedal. Dajmo, Zoja, Perla, se zmoreta! Škoda, Perla. Naslednjič bo bolje. Samo dotaknila sem se je. Najbrž je kriv veter, odpihnil je prečko. Mislim, da se moraš umiriti in skrajšati korak, ko si pred oviro. Ni tako pomembno, koliko hitrosti prineseš v skok. Pravočasno se moraš odriniti. Vi mladi ste preveč neočakani. Saj je bil samo trening, ne? Če podiraš ovire na treningih, jih tudi na tekmovanjih. Reče hočem le, najhitrejša ježa je čista. Pridi, Čili, pokaživa, kako se dela. Dobro, paziti moram korak in se pravočasno odriniti. Greva, Čili. Odlično, Klara! Super, Klara in Čili! Bravo! Uspela ti je! Super, Čili! Tako sem ponosna na te, Čili. Kako se ti zdi? Ni slabo za mladca? Regent? A? Oprosti, zadremal sem. Prime me, veš. Kako je šlo? Dobro. Škoda, da nisi videl.
Stari je preveč kritičen. Vesela bom, ko bo odšel. Ne bodi tečna perla. Bil je na operaciji. In naklada dolgočasne zgodbe. Saj ni dolgočasen. Ne reci, da z veseljem poslušaš njegovo pametovanje. No, jaz... Misli, da smo konji danes nesposobni in slabši od njegovih vrstnikov. Prihaja. No, jaz že ne bom več poslušala tega napihnjenca. Res je dobra. Ne tako dobra kot kentakijska trava. Ki v resnici ni modra. To sem namreč že povedal. Ja, večkrat. Gremo, pasimo se pri ograji. Greš z nami, Čili? Kakor hočeš. Kam pa grejo? Kaj pa vem? Reci jim, naj ne hodijo predaleč. Kmalu bo nevihta. Nevihta? Nikjer ni niti oblačka. V mojih letih čutiš nevihto v kosteh. Še posebej pa, če bo zelo huda. Sem ti povedal, kako sem... Ne, je že v redu. Iti moram. Čili, čakaj, no, kam te pa nese? Včasih se mi niti ne sanja, kaj pičite mlade. Čilijo je pobrisal zaradi mene. Ne smem ga pustiti samega. Neko se pripravlja nevihta. Še vedno znam. Nočem, da še kdo pride ven. Zdaj pa poiščemo mladca. Od nekdaj sem poslušal o regentu. Želel sem biti kot on. Vendar sploh ni tak, kot sem mislil. Perla ima prav. Res je. Dolgočasen. Čili, kje pa si, mladec? Zaprti kanjon. To bo dobro skrivališče. Regent me ne bo nikoli našel. Zakaj si jo pa popihal? Sem ti rekel, da bo nevihta. Nobene nevihte ne bo. Vsega pa res ne veš. Tega nisem nikoli trdil. Oprosti, če se zdi tako. Očitno vas mladih ne razumem ravno najbolje. Tako si drugačen, kot sem pričakoval. Drugačen od prvaka? Tako nekako. Dolgo je že, kar sem bil prvak. Konji se spreminjamo. Očitno tudi mladi konji ne razumete najbolje nas starih kun. Pridi, preden naju ujame nevihta. Ne boje! Je že. O, ja, pa res. Za menoj. Zaprto je! Ujeta sva! Morava ga preskočiti. S to nogo mi ne bo uspelo. Tebi pa bo. Nisem še skakal tako visoko. Moral boš, da lahko greš po pomoč. Samo ne pozabi. Saj vem, skrajšan korak, pravočasni udriv. Očitno si me le poslušal. Saj bom zmogel. Kratek korak, pravočasni udriv. Gremo! Pripeljal bom pomoč. Spominja me name v njegovih letih. Dežuje, pohiteti moram.
Pomembno je razporediti moči. Če začneš prehitro, ti jih na koncu lahko zmanjka. Regent ima prav. Hraniti mora moči za povratek. Spravimo konje nazaj v hlev. Čakajte, kje je Čili? Ni ga tu. Zunaj je sredi nevihte. Tudi regenta ni. Ampak kje sta? Na pašniku ju ni. Moramo ju najti. Glejte, Čili. Kje pa je regent? Mogoče nam skuša povedati, kje je. Osedlajmo konje in ga poiščimo. Ni tako suho kot v hlevu. Upam, da si je Čili zapomnil na svete. Dajmo, pohitimo. Ne prehitro, Perla. Regent pravi, da moramo razporediti moči. Če jih ne, bomo preveč utrujeni, da bi pomagali. Ja, saj ima prav. Upam, da bodo kmalu tu. Preden dobim pljučnico. Regent je, za drevesom. Morali ga bomo zvleči z poti. Upam, da konji niso preveč utrujeni. Privedite vrv na sedla. Zdaj pa potegnimo skupaj. Dobro, zdaj! Gremo! Bomo zmogli! Regent, da si le na varnem! Ne morem verjeti, da sem tako obtičal. Nikoli ne bi obtičal tam, če jaz ne bi zbežal. Obnašal sem se kot bedak. Moral si bom zapomniti. Moje zgodbe za mlade niso preveč zanimive. Pa še kako so, če si vzamemo čas zanje. Čili ima prav. Veliko nas lahko naučiš. Ni ga, če stope v hlev in vrečo dobrega ovsa. V nekem hlevu so imeli tako dober oves, ampak vas to ne zanima. Povej nam, prosim, kako si zmagal na dolgem krosu? Tega pa ja nočete poslušati. Ja, hočemo, če si pri volji, da poveš. No, stali smo na startni črti. Stal sem zraven maestra, velikega rjavca. Bil je favorit, zmagal je že leto prej. To je bila moja prva velika tekma. Brez sramu priznam, da sem bil živčen. Ampak živčnost je minila takoj, ko se je dirka začela. Niste še slišali takšnega grmenja kopit. Kot bi z našimi podkvami zanetili grom. Maestro in jaz sva se pognala. Bil sem mlad in močan, ampak vedel sem, da to ni dovolj. Moral sem teči z glavo in hraniti moči. Držal sem se v ozadju in čakal na pravo priložnost za napad. Pri zadnji oviri je bil maestro utrujen in dal sem vse od sebe. Približal sem se mu, tekla sva drug ob drugem in potem sem ga prehitel. Pretekel sem ciljno črto in uspelo mi je. Dobil sem prvo veliko tekmo.
Res je. Veliko se lahko naučimo drug od drugega, če si le kdaj prisluhnemo.